Pri otrocih se pogosto krat nahod, ki se kaže predvsem z smrkavostjo in zamašenim nosom, rad zaplete. Nekako vsak tretji nahod ima kot posledico nek zaplet, največkrat se kaže v obliki vnetja srednjega ušesa. Vnetje srednjega ušesa je tako za otroka kot za starše neprijetno, pogosto krat rezultira v tem, da je potrebno obisk pri pediatru in potem tudi predpisan antibiotik, da reši tak zaplet. Pa vendarle, taka stanja lahko tudi pravočasno preprečujemo in pogosto krat delujemo tako, da se tak nahod ne zaplete v vnetje srednjega ušesa. Kako? Z sinopret siropom, to je naravno zdravilo, namreč delujemo na dva sočasna učinka, ki pomembno posežeta v ta proces, da se ne komplicira. Prvi učinek sinopret siropa je, da reči gosto sluz, s tem otrok lažje spiha nos, ali če še ne zna, ker je premajhen, bo starši lažje izsesajo. In drug sočasni učinek sinopret siropa pa je protivnetno delovanje. To protivnetno delovanje pa pomeni, da uplahne uteklost nosne sluznice. Na ta način otrok lažje diha skozi nos, in ker je pri otroku Eustachijeva cev, ki prezračuje srednjo uho nekoliko bolj v vodoravnem položaju, je potem seveda tako vnetje in pa zamašitev tega dela manj verjetno. Tako da lahko taka stanje preprečujemo ali zdravimo, ko do njih že enkrat pride. Skratka, sinopret sirup, zelo koristno zdravilo naravnega izvora, preizkušeno in lahko rečem pogostokrat ključen v tem, da lahko pri otrokovem nahodu tak nahod ustrezno zdravimo in preprečujemo zaplete v obliki vnetja srednjega ušesa. Farmedika, vaš partner pri zdravju.